V naši sredini lepo pozdravljam cenjene umetnike in tiste, ki imate umetnost radi. Spoštovane nagrajence, stanovske kolege in prijatelje, spoštovanega gospoda Gorana Milovanoviča, direktorja galerije Božidar Jakac Kostanjevici na Krki, slavnostnega govornika današnjega večera, Mojco in Aleša, naše vodstvo, Petro in lepo pozdravljeni in dobrodošli na nocojšnji slovesnosti, na slovesni podelitvi največjih in edinih nagrad z področja kiparstva in umetnosti v javnem prostoru v Sloveniji. Kljub vsemu smo se nekako soglasno odločili in sledi takole. Nagrado za življenjsko delo, ki jo podeljuje ZDSV UL, sekcija kipari in umetnikov, ki deluje v javnem prostoru, torej nagrado za življenjsko delo za kiparstvo letos prejme akademska kiparka Dragica Čarež. Akademska kiparka Dragica Čarež sodi med prve slovenske umetnike, umetnice, ki so se posvečali skulpturi kot odprti formi, razširjajoči v prostor, kjer je gledalcu omogočeno potovanje ne samo v skulpturi, ampak tudi skozi. Natančen pregled in analiza vseh pomembnejših del akademske kiparke Dragice Čadež, razporejenih v kiparske cikle, dokazuje veliko pestrost avtentičnih umetnin. Umetnica je leta 1963 diplomirana iz kiparstva na Akademiji obudavljajočih umetnosti v Ljubljani pri profesorju Borisu Kalinu. Dve leti pozneje je pri istem profesorju končala podiplomski študij. Leta 1982 je postala prva kiparka v Sloveniji z nazivom docent. Kot redna profesorica je poučevala na Pedagoški akademiji v Ljubljani in Pedagoški fakulteti v Mariboru. Ustvarjanje v keramiki je Dragica Čadež v zadnjih letih počevala tudi na Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani. Pripravila je vrsto samostojnih razstav in sodelovala pri mnogih skupinskih razstavah doma in tujini. Ustvarjala je tudi nekaj javnih spomenikov, prejela vrsto nagrad, med drugim je 63 študentsko Prešernovo nagrado, 73 nagrado Zlata ptica, 83 prvo nagrado na Ex Equo, na drugi pač Parčevški izložbi observanske skulpture, 86 nagrado Prešernovega sklada, 2003 Žagarjevo nagrado za življenjsko delo v vzgoji in izobraževanju, leta 2007 Županino nagrado za kiparstvo. Leta 2004 je dobila naziv za služno profesorico za kiparstvo Univerze v Ljubljani, leta 2006 je ustanovila sekcijo za keramiko pri ZDSU in spodbudila ustanovitev prvega mednarodnega trienala Unico. In še danes obstaja. Aktivno je sodelovala pri vseh naslednjih trienalih. Septembra letos, 2017, je dobila povabilo in kot prvi predstavnik iz Slovenije postala član tudi International Academy of Ceramics s sedežem v Ženevi. Dragica Čadež živi in ustvarja Ljubljano. Po odkrivanju sveta oblik in odnosov ter raziskovanju struktur in vizualnih možnosti si je kiparka za materialno bistvo svojega ustvarjanja izbrala predvsem les, v zadnjem obdobju pa tudi glino. Dragica Čadež gotovo sodi med najvidnejše slovenske umetnike sploh, kot ženska kiparka si je z svojim obsežnim opusom pridobila v slovenski zgodovini in še posebno v slovenski likovni umetnosti najodličnejše mesto. Njena ustvarjalna moč je ogromna, veselje do umetniškega izražanja iskreno in sproščeno, predvsem pa neposredno in nesebično ter silovito zapisano v likovni oziroma umetnostno-zgodovinski spomin. Prosila bi Dragico Čadež, da se mi pridruži na podiju. Zraven bi še poprosila Gorana Milovanoviča, Sajgela Sošiča in pa Aleša Sedmaka, da odasistirajo odreditev in podelitev nagrade. Prosim, Dragica.
Dragica, a te lahko povabimo k pregovoru? Vse za hvala. Najprej vsem skupaj lep pozdrav in hvala za navzočnost. Hvala komisiji, ki me je izbrala za to visoko nagrado. Hvala društvu likovnih umetnikov, ki se je prizadevalo, da je ustanovilo to področje, sekcijo za kiparstvo. Mislim, da je bilo vse skozi kiparstvo mečkan zapostavljeno napram drugim likovnim zvrstim. Ko smo se prizadevali dokazovati svoje delo, razstave in tako naprej, vem, da je bilo s kiparstvom dosti težje dokazovati svoje delo, kot pa naprimer grafiki ali mogoče tudi slikari. Razstav je manj, delo je težje, kompletno področje je specifično. In zato sem pravzaprav res vesela, da je društvo dalo zdaj en podarek tudi tej likovni izvrsti. Želela bi, kot je bilo rečeno, da se kiparstvo v javnem prostoru, da zaživi, da postane bolj dostopno, razumevajoče, ker pač javna plastika ima svoj značaj, je malo drugačno od ateljerskega dela, od raziskovanja v ateljeju. In želim, da bi bilo več natečajev, takih pravih natečajev, več različnih odzivov in prisluha tudi z strani javnih, če bi rekla, uslužbencev, ki imajo glavno besedo na tem področju. Možnost, če bi rekla, temo mojega posredovanja v materijal, predvsem žago, človek tista, ki z njim lahko ali žagam, ali z njim rišem, ali z njim gradim strukture, res vesit po eni strani hvaležen, po drugi strani pa tudi zahtevan, ker deblo, to se pravi, primeri enega debla so določeni. Če hočeš ti stvar povečati, ali kar bolje, je treba za to sestavljanje o razni načini gradnje s tem materialom. Stanovsko nagrado za ustvarjanje za dolgo zadnjih petih let dobi akademski kipar Matjaž Počivavšek. Matjaž Počivavšek dobi nagrado za dosežke na področju kiparstva ter umetniških del v javnem prostoru v obdobju zadnjih petih let. Akademski kipar gradi likovni jezik na izraznosti forme ter raziskuje njeno esenco. Tisto najčistejšo elementarnost, ki jo lahko izoblikuje v izbranem materialu. Kiparjeva ustvarjalnost, tudi aktivnost v javnem prostoru je vidna že nekaj desetletij, v zadnjih petih letih pa še toliko bolj. Kipar je leta 1978 diplomiral na Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani, kjer je nadaljeval študij na kiparski specialki 1978. V študijskem letu 1981 je študiral na New York Studio School. V letu 1983-1984 je prejel štipendijo francoske vlade za študijsko bivanje v Franciji in se upisal na École Nationale Supérieure de Beaux-Arts de Paris,
kjer se je izpopolnjeval do 84. leta. Pripravil je veliko samostojnih razstav in sodeloval na številnih skupinskih razstavah doma in v tujini. Je avtor vrste javnih spomenikov, prejel je nekaj nagrad, med drugim leta 80 študentsko Prešernovo nagrado, leta 91 nagrado Prešernovega sklada, istega leta še nagrado The Pollack Krasner Foundation iz New Yorka ter leta 2001 nagrado Richarda Jarmukoviča. Leta 96 se je redno zapustil na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani, kjer je kot redni profesor in še poučuje na oddelku za kiparstvo, živi in ustvarja po Ljubljani. Počivalškova skulptura je skozi esenco forme večplastna likovna tvorba, pogojena na vlade pomena iskanja osebine in pripovedi. Sestavljena je iz plasti zunanje odvisnosti skulpturnih delov, ki reagirajo v razstavnih prostorih in ki izhajajo prav iz notranje moči in iz razne kompaktnosti samega materiala. Skulptura se vedno znova razvija kot napeta oblika, uljubljiva in izmuzljiva hkrati. Gospod Počivalšek, lepo prosim, če se mi pridružite, poleg tega pa in Gorana Sarjevala in pa Aleša, da podelimo nagrado. Sedaj pa vsi ogledamo tudi par posnetkov del Matjaža Počivalška. Skulpture znanih oseb in aktivno porala ledino na področju kiparjenja. Večno iščoča avtorica je v zadnjem obdobju pri svojem delu prestopila same meje kiparske umetnosti in po skulpturah trčila in jih povezala z glasbo. Tako nastale zveneče skulpture so inovativne, saj uporabljajo sinergijski način podajanja in spajanja glasbene in kiparske umetnosti. Za svoje milozvočne kamne je uporabila nemški apnenec, ki ima zelo dobro zvočno kakovost in iz katerega je izdelala vse zvočne skulpture, med katerimi so tudi uglašeni instrumenti, litofon in zvonovi, harfa, ksilofon in še drugi. Iz izklesanih in narezanih nemih kamnov so pod njenim tletom nastale skulpture, ki jim je avtorica dala zvok. Možnost razvoja in prihodnost njenega dela je še velika, povezovanje tako tolkalcev kot skladateljev pa odpira nove poti, kjer se na inovativen način srečuje likovna in glasbena umetnost. Magistra umetnosti, akademska kiparka Alenka Videgar se je rodila v Ljubljani. Študirala je na Pedagoški akademiji in Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani, kjer je leta
1985 zaključila poliplonski magisterski študij pri profesor Slavku Tihcu, Drago Tršaju in Tomažu Prejcu. Med študijem kiparstva, keramike, grafike in vizualne komunikacije raziskovala tudi medij fotografije. Po diplomi je poučevala na srednji šoli za oblikovanje in fotografijo. Od 1989 pa je samo zaposlena v kulturi in za JSKD vodi letne kiparske delavnice v Kamnolomu, Lesno Brdo. Na Republiškem izpitnem centru je zunanja ocenjevalka za maturitetni predmet likovna teorija, piše pa tudi knjige za otroke, Glina, Leteča riba, Igrača zate, je članica društva likovnih umetnikov Ljubljana in predsednica sekcije ilustratorjev pri Zvezi društva slovenskih likovnih umetnikov. Na samostojnih in skupinskih razstavah se predstavlja z deli, v katerih raziskuje medij kiparstva v različnih materialih. Doma in v tujini je postavila več javnih kiparskih del. Njene spomenike in pa kipe najdemo v zbirki Juni, ki jo hrani Arhitekturni muzej v Ljubljani, v zbirki kabineta slovenske fotografije v Kranju in zbirki Moderne galerije v Ljubljani. Alenka, lepo prosim, če se mi pridružiš na podiju, zraven pa še Borana. Skoraj ves čas za preživetje, pa vendarle je odziv na naše delo dosti manjši od tistih, ki kiparstvo tudi poučujejo v svoji stroki. Ta nagrada je plod sodelovanja z glasbeniki. Jaz sem tukaj pravzaprav en del svojega znanja priključila tistim, ki so profesionalci čisto na drugem področju. In ti slovenski tolkalni projekt, Franci Krev, ki je tisti, ki je naredil eno posebno gesto, skozi katero sva sodelovanje naredila takšno, da je pravzaprav kamen zazvenel. Ta kamen zveni tako presenetljivo, ko ga prvič slišiš, da je res magično doživetje. Ko pa so glasbeniki iz teh zvokov sestavili koncert, je dobil kamen poleg vizualnega bistveno drugačen zven in pomen. Hvala za to sodelovanje. Prejme akademski kipar Lujo Vodopivec. Kratek film o njemu. Lujo Vodopivec, rojen v Ljubljani, akademski kipar in nedvomno eden naj
najpomembnejših predstavnikov postmodernega kiparstva na Slovenskem. Od vlogi leta 1970 pri Drago Košarju v Možetu Brunju je študij na Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani zaključil s kiparsko specialnostjo pri Drago Košarju. Za svoje takratno delo je prejel študentsko Prešernovo nagrado. Leta 1970 je kot štipendist fundacije Barnum Newman pripeljal v Združene države Amerike, kjer je v New York Studio School študiral pri znamenitem britanskem kiparju Williamu Tuckerju in Sidneyju Geistu. Od leta 1984 do upokojitve 2012 je poučeval na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje Univerze v Ljubljani, kjer je bil leta 2000 izvoljen za rednega profesorja. Udeleževal se je kiparskih kolonij in razstavljal samostojno in skupinsko tako doma, kako tudi v republikah tedanje Jugoslavije, kot v tujini med najpomembnejšimi leta 85 na Trigonu v Gracu, 86 na Beneškem bienalu in 94 na bienalu v São Paulo. Je tudi avtor več spomeniških plastik v Ljubljani in Maribor. Za svoje umetniško delo pa je prejel najvišja državna in strokovna priznanja. To je nagrado Prešernovega sklada 88, nagrado Lihana Jakopiča 2000. V slovenskem, ki tudi bivšem jugoslovanskem prostoru je Ljujovi dopivec osrednja figura pri prehodu kiparstva iz klasičnega in modernističnega modela v postmodernistično stanje. Za razširjen pojem kipa sicer lahko rečemo, da vsak umetnik v vsakem času preprošuje njegovo sočasnost preko produktivnih in produkcijskih sredstev in praks in vsebin, s katerimi se ukvarja. Te so v vodopivčenem primeru povezane s postmodernistično paradigmo, tako v formalnem kot v konceptualnem smislu in pa smiselnem polju. V formalnem primeru veremo vodopivčemo postmodernistično pamplin plesno zgradbo umetni z zgodovinskim kulturnimi referencami življenja pisateljev in umetnikov, na primer Orlov v delu včasih sem Moby Dick, ter referencami na zgodovino umetnosti med pomembnejšimi zgodbi, Giacometti, Marini, Guston, Brancusi, Tucker. Kot pomembno referenco vključuje umetnik tudi literaturo. Še posebej pa moramo osvetliti tudi vodopivčevo pedagoško delo ter njegov kvaliteten vpliv na generacije študentov. Pri njem so se šolali mnogi najvidnejši sodobni slovenski kiparji, kot so Jože Varši, Marjetica Potrč, Alen Ožbolt, Mirko Bratuša, Darko Golja, Dušan Zidar, Virži Kočica, Boštjan Drinovec, Polonca Ljuši, Boštjan Kavčič. Njegov pretanjen smisel za pomen in razmerja med elementi znotraj kompleksno zgrajenih kiparskih del predstavlja brezkompromisno vlogo kiparstva, ki je v družbi rešeno ideološki vsebi, hkrati pa na poetičen način reflektira njeno kulturno raznovrstnost in življenjskost. Thank you.